Gre za mednarodni projekt, ki ga organizira, koordinira in izvaja Črnomaljska šola. V njem letos sodeluje 29 šol iz Slovenije, Hrvaške, Srbije, Bosne in Hercegovine, Madžarske, Avstrije in Škotske. Želimo širiti nekako zavest oziroma ljudem pokazati, kaj vse so sposobni otroci s posebnimi potrebami. In se nam zdi, da je nekako projekt inkluzije, ki vključuje tudi otroke in učence iz vrtcev in rednih šol. Trenutno poteka izdelava filmčkov, ki pač poteka na vseh šolah trenutno. Pripraviti jih morajo do 17. aprila, potem pa poteka glasovanje in na koncu finalna prireditev v kulturnem centru Semič, ki bo 25. maja. Tema letošnjega festivala je Prijatelj. V sklopu promocije projekta tako pripravljajo posebne broške. Predstavljajo prijatelje, se pravi dve nepravilni sestavljanki, ki sestavljata skupaj nekaj lepega, nekaj dobrega. In to je naša ideja bila tukaj in to je naše vodilo pravzaprav skozi celoten projekt. S prostovoljnimi prispevki jih bomo ponujali na različnih fizičnih mestih, na različnih lokacijah po Beli krajini, prav tako jih pa ponujamo tudi preko naše spletne strani in socialnih omrežij. So pa tudi unikatno darilce, recimo za prihajajoči materinski dan.